Živjo, evo mene, smo že tukaj v akciji, stokrat ti, evo das. Najprej naš fižolček, hodimo kuverno po prstki, premaknemo, da hodimo malo na tem delu palčku in na tem delu mezinčka. Torej, tle so pljuča. Pljuča, zelo pomembno, če maste zatrdeli tisti kos, ni zatrdelo, zato ker so čevli takima, zato ker so pljuča šipka. In zato mora pet kurja juhca zdaj stalno doma. In tako dejansko hodimo tudi po celem stopalu, vse to ste že vedli. Če je počlo preveč fižola, lahko spet dodamo eno pest vsako štumfo. Meni ta teden ni potrebno. Gremo naprej. Spet masiramo desno uho, torej ga fajn premiksamo, zmečkamo. Zdaj smo že navajeni, tako da bo dejansko manj bolelo. Energija pljuč teče in to je prav. Zna se pa zgoditi, veste, da v tem času, v stotih dneh, boste rekli, ah, sej me več ne boli, sej tak sem še premasirala in te spet boli. Zato, ker dejansko mi zelo dobro aktiviramo za to masažo energijo pljuč. Zato, ker ta masaža je povezana z živčnim sistemom, je povezana z arterijskim ožiljem, je povezana z limfnimi vodi in dejansko čisti toksine na predelu pljuč zelo dobro. Pljuča, debelo črevo je ta masaža odlična, tako da kar desno uho ga fajn spiksati, dobesedno. Da žari, da je toplo, da so vsi deli mehki. Ne sme biti trdih delov. Če so trdi deli, pomeni, da energija ne teče. Okay? Gremo naprej. 60-krat smo rekli. 60-krat naredimo ta udarec. Udarec mora biti močen. Na točki tle na vrhu rame desne je meridian pljuč aktiven. Če se vam zgodi po noči, da boli ta točka, če se vam zgodi, da vas zdaj boli ta točka, pomeni, da je meridian pljuč šibak. Nič narobe, ker je zdaj je ta čas pljuč, ampak dejansko dejmo telovaditi. 60-krat, danes imam pomoč in sicer je moj mož, ki mi šteje, zato ker jaz ne bi mogla klepetati in šteti in že, ker sem sklepetulja, sem to izrabila priliko. To pa zato, ker vas je veliko dosti, ker telovadite za z nami in jaz sem zelo vesela in se vsak dan absolutno veselim našega srečanja, da si podelimo nekaj lepega, da naredimo nekaj zase in za druge in da ne samo beremo vse te tragedije, ki se dogajajo kol nas, ne? Dobro, tako da fajn za zaletom udarimo, da dejansko energija pljuč steče in tako, da bo zdaj bo 60, evo 60-krat. Zdaj gremo na naslednjo vajo in nazaj, se bomo spet obrala tokrat. In to je tudi 60-krat. Se udarimo po plečih. Ja, mora pokrat, ni kaj, zato ker tukaj je spet, so aktivni sicer meridijani vranice, ampak je točka spet je povezano z točko pljuč, zato je zelo pomembno, da udarimo. Mislim, da nekateri od vas, ker niso mogli čez ramo oziroma čez glavo, so zdaj verjetno že pridobili malo na tej rotaciji. Dejte z zaletom se udariti 60-krat, zato ker je zelo pomembno, da aktiviramo te energije. Vsako jutro jaz vstanem, sem še čisto zaspana, pridem gor še zaprtimi očmi in jih odprem me telovadbo. In mi zelo paše, zato ker me ugreje. Če sem zmrzljiva in mi to zelo paše, da zjutraj se tako ugrejem zjutraj. Mi zelo všeč. Tako. Še na parih, 60 torej. Okay, smo končali, gremo z krogi. Torej, spet mezinček in palček skupaj, dvignemo roke in naredimo, narišemo čim večji krog. V smeri urinega kazalca vedno smo tukaj 60 krogov.
Probamo, ta vaja je dobra za pljuča. Odpre spodnji del pljuč in popazimo, recimo probamo, da naredimo vedno večji krog v smeri urinega kazalca. Ena roka bolj boli kot druga, navadno se aktivira točka pljuč. Zdaj pri tej vaji začutite uho, kako žari, ker je energija pljuč stekla. Ok, smo. In zdaj spet na naše vaje na tleh. Najprej bomo hodili po zadnjici, zdaj smo že toliko eksperti, ne? Roke za tilnik in gremo naprej. Jih naredimo 10, premiku 10-15, razmik ne bo približno pol metra. Okay. In gremo naprej, še zadnja vaja. Se uležemo, naša gosenca, tako pravi Ančka. In sicer vzdignemo glavo, komolce gor in gremo nazaj. In gremo naprej. Se prav vlečemo s komolci nazaj in ne z nogami, dol pa probamo čim bolj po bokih. Tle smo spet 10, ne? In še dol. Ok. In tudi ta teden fajn aktivirate energijo pljuč. Čau, čau. Pozdravljeni, pred nami je že tretji teden akcije Stokrat ti. Tokrat se bomo posvetili vajam za zadnico in noge. Začeli bomo s počepi, stopala bomo dali malo širše od boku in jih obrnili malenkost navzdol, ne preveč, ampak malenko zasukajte stopala. Navzven razprite po prstke in pritisnite.
stisnite stopala ob podlago. Stisnemo trebušne mišice pod popkom, z ravnim hrbtom se z vdihom spustimo v počep, pazimo, da nam ne grejo kolena čez prste na noga in z izdihom se odrinemo od stopal, gor stisnemo zadnico. Ponovimo še 7-krat. Vdihneš, izdih. Še 6. Izdih, stisni zadnico. In 5. Izdih, stisni zadnico, aktivne trebušne. 4, stisni. In 3. In 2. In zadnja, pazi, ostaneš dol v počepu. Roke so v predročenju. In zibamo, gor pa dol in štejemo do 8. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vdihneš z izdihom. Se poravnaš. To je bila ena taka vaja za začetek, da smo se malo ogreli. Zdaj pa gremo na vse štiri. Dlani damo v širini ramen, pod rameni. Prsti gledajo naprej, kolena so v širini bokov in pogledajte, da jih imate pod kolki. Tako, vdihnemo, stisnemo trebušne mišice, pogledamo sprednji rob blazine. In z izdihom podrsamo z desno nogo. Do skrajne točke nazaj stegnemo in zanožimo, da je noga v podaljšku trupa. Spustiš. Ponoviš. Izdih. Spustiš. Še 6. Podaljšaš nogo. Jaz se bom mogla malo premakniti. Tako. In 4. Podaljšaš nogo stran od sebe nazaj. In 3. Paziš, da ne odpiraš medenice, ampak je zabetonirana. In 2. In zadnjič. Spustiš. Sledi takoj z isto nogo odpiranje kolka. Stisneš trebušne mišice in z izdihom odpreš koleno stran. Izdih, odpreš kolk. In 6. 5. 4. In 3. Aktiven trup, 2. Zadnjič spustiš. Ok, sledi druga stran, stisnemo trebušne, poravnamo lepo vratni del, pogledamo sprednji rob blazine, dlani so v širini ramen in z izdihom zanožimo, podrsaš do skrajne točke s prstki, zanožiš nogo v podaljšku trupa, spustiš. In 7. Aktiven trup. 6. In 5. In 4. In 3. In 2. In zadnjič. Spustiš, sledi odpiranje kolka. Vdihneš, zabetoniraš medenico, stisni trebušne pod popkom in z izdihom odpreš. Spustiš, odpreš, spustiš, se obrnem še tako, boste videli, 5, 4, 3 in 2, izdih zadnjič, spustiš. Odlično, se uležemo na trebuh. Takole upam, da bom šla cela v kader. Mogla sem spremeniti malo postavitev, da se bo boljši vidno na videu. Stegnemo roke, stegnemo noge. Nos usmerimo dol v podlago. Vdihnemo, stisnemo trebušne mišice in stisnemo zadnico. Z izdihom podaljšamo roke naprej, noge nazaj. In dvignemo roke, noge od podlage gor. Spustiš.
7. Spustiš. 6. Aktivni trup, aktivna zadnica, podaljšuješ noge nazaj, roke naprej. In 4. In 3. In 2. In zadnja, zadržiš. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Z izdihom odložite roke, noge na tla. Super! In se dvignemo na kolena gor. Naredimo eno tako vajo, ker se bomo malo odpočili. Ta vaja se imenuje školjka. Stegnemo roke naprej. Ukrivimo hrbtenico, približamo čelo kolenom in zadnico pritisnemo čim bolj dol ob pete. Se nadihamo. Vdih skozi nos. Izdih skozi usta. Še dva. In tri. In zadnjič. Se počasi poravnamo. Gor. Sledi še zadnja vaja. Se uležemo na hrbet. Približamo pete čim bolj zadnjici. Stopala so v širini boku. Roke so ob telesu. Pritisnemo križnico v podlago, stisnemo trebušne mišice pod popkom in prsni del potisnemo podlago, podaljšamo vrat in spustimo brado malo dol, proti prsnici, naredimo en tak podbradek. Stisnemo trebušne mišice in z izdihom dvignemo zadnico od podlage gor, potisnemo kolena čez prstke na nogah. In počasi spustimo vretence za vretencem na tla. Ponovimo še 7. Izdih. Grejo kolena čez prste na nogah, aktivni trup, spustiš. In 6. Aktivni trup, cel čas, vrat raztegnem, spustiš brado dol. 5. Stisni sednico oziroma stisni zadnico, spustiš. 4. Potisni kolena čez prste na nogah, spustiš počasi dol. 3. Vretence za vretencem na tla. In 2. Stisni trebušne, stisni zadnico, vretence za vretencem na tla. In zadnja, pazi, dvigneš, stisni trebušne, in zadržiš. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. In počasi spustimo vretence za vretencem na tla. Tako. In sledi še zadnja vaja, ki je razteg. Stane ena noga pokrčena na tleh. Drugo nogo dvignemo, odpremo koleno in odložimo peto oziroma gležen na koleno druge noge. Zdaj dvignemo to nogo, katere stopalo je na tleh. Primemo skozi lukenco, podstegni in jo dvignemo v zrak. Vlečemo počasi z rokami nogo proti sebi, to koleno pa počasi odpiramo in čutimo razteg mišic okrog kolka. Zadržimo par sekund, ta vaja je super paše in je tudi fajn za tiste, ki imate mogoče težave z išjasom. Vsako jutro lahko naredite minutko na vsako stran, zjutraj pa zvečer, tako da lepo raztegnete in boste videli,
da bo pomagalo. Še zamenjamo nogo, spustimo na tla, stane druga noga na tleh, gležen, druge noge na koleno in skozi lukenco primemo za stegno, dvignemo nogo od podlage in raztezamo. Dihate umirjeno, umirite telo. Vlečete nogo počasi proti sebi, nesunkovito in počasi odpirate koleno. Začutite fajn razteg. Tako, spustimo obe stopali na tla, se dvignemo in to je naloga za ta teden. Želim vam uspešen teden in se vidimo kmalu. Lepo se imejte, čau, čau!